Mi smo skupina Happy Old McWizzle in se svetimo v temi, ker poslušate oddajo Radioaktivno. Break the Bones skupine Happy Old McWizzle z alboma Such is Life, Gregor in Aleš pa z mano oddajo Radioaktivno. Lepo zdrav obema. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Je gospod McWizzle še vedno srečen? Pa nikom ljubi žalost, bi jaz rekel. Vedno se je znašel, da si je naredil tako, kot njemu najbolj paše. Vizu se je malo postaral, ampak je še vedno navihan in še vedno vesel, še vedno rad dela to, kaj dela, tak da ja, je še srečen. Da je zelo vesel je slišati tudi na novem albumu. Predvsem vesel je, da pa kdaj je mogoče vam trudka malo žalosten. Ja, v bistvu je, bi jaz rekel, zelo življenjski. Se pravi, tako kot je življenje, takšni so tudi komadi na albumu. Nekateri so malo hitrejši, nekateri malo počasnejši. Včasih rabiš en objem, a včasih pa rabiš, da nekoga pošleš nekam, ne? Pol pa res naviješ zadevo na glas in poženeš hitro. Tako si rekel, najde se za vsako priložnost in za vsako vzdušje se najde komad na tem albumu. Malo bolj je raznolik od predhodnikov, ampak ja. Kaj pomeni na nek način, da rastemo, ne? Tako. Oziroma, če poslušamo, večkrat pošiljate nekoga nekam. Dobro poslušanje. Jaz sem poslušal nekajkrat album. Pač ugotovili smo z leti, ne, da smo neke stvari bolj štekamo, kot smo jih, ne, zaradi tega smo včasih še bolj glasni in povemo jasno in glasno, kaj si mislimo, ne. Čeprav smo tudi prej, bom rekel, bili brez zadržkov, ne. To priča o tem, da se Vizl ni pokvaril, ni postal kapitalističen pujs, ampak še vedno razmišlja svojo glavo. Ja. Mogoče, to kot si omenil, da mogoče malo več komadih, koga kam pošljamo, je nekak odraz današnjega situacije sveta in se nam pač zdi, da je mogoče danes treba koga večkrat kam poslati kot pred 8 leti ali pa 12. Danes, če ga pošleš, samo enkrat potem sploh ne zaleže. Ja. Ne slišim. Res je, ja. Treba je neko stvar ponavljati dovolj vztrajno, da se prime. Ja, ali pa je treba orodje zamenjati, ne? To je zajebano, ne? Ker no, danes vsi kričijo že, ne? Pa vsi, če dalje več kričijo in pol tudi tisti, ko zelo kričijo, ne odstopijo od ostalih, ki tudi ful kričijo. In zdaj, kaj je pravo orodje, ne? Da opozoriš, ne? To je taka kar vprašanje, ne? Za vse, ne? Ali se govori o promociji albuma, ali o javnem oziroma nastopanju oziroma kako opozoriti na neke nepravilnosti, ne? Se mi zdi, da način je problem, ki ga je treba iznajti, ker jedna danes v poplavi vseh informacij je že kar težko ven skočiti pa opozoriti. Ena izmed informacij je, da imate novi album Such is Life, Break them Bones je bila prva, ki smo jo zavrteli, v slovenščini pa ni predaje. Ja, to je eden izmed tistih izletov, ki si jih radi včasih privoščimo, ne? V tem primeru z slovenskim tekstom. Rekli smo, zakaj pa ne, ne? Probajmo, nismo se predali, naredili smo ga in naredili eno piko in zdaj dalje po angleško. Ček, gremo dalje. Tako. Odkljukano, torej. Tako je, ja. Zaenkrat. Nikoli ne reče nikoli, ampak zaenkrat, ja. Zato nadaljujemo prav tako v angleščini, kot smo pričeli. 100 years bo naslednja, kot sva Gregor že govorila po telefonu, ogledalo človeštva. Ja, ali apel vsem nam, ki še živimo in lahko spremenimo svet na boljše, ne, da je mogoče pa res zadnji čas, ne, ker naš življenjski cikl ni neskončen, ne, in se enkrat konča. In če se vsak sebe malo zamisli, ne, lahko reče, kaj jaz, mislim, si lahko zastavi neke cilje, s čim lahko naredi ta svet lepši, ne. Mogoče je to za vse nas, za nami vred, mogoče, ja, kot si rekel, gledalo, da se vsak malo pogleda, not pa reče, pa se mogoče nisem toliko popoln, ne, neke stvari pa lahko res boljšam, ne. Oziroma, če bi vsak tak študiral na tem svetu, bi bil svet zagotovo lepši, če bi pri sebi začeli, pa drugim pomagali, bi bil svet relativno krasen, po moje, ne. Je pa res, da kičas, ne. Radioaktivno. 100 years skupine Happy Old McWizzle, kaj bi naredila, da bi živela 100 let? Kaj že moraš piti kri devic? kaj bi naredila, da bi živela 100 let, ja? Mislim, tak je, ne. Če bi rekel, da hočem živeti 100 let, bi mogel nekdo garantirati, da me zadnjih 20 let ne bo nekdo moral previjati, ne. Se pravi, bi želel biti pokreten 100 let, ne. Če pa govorimo o tem, ne, 60 let, 70, 80, zelo kvalitetnih, pa tudi to podpišem, ne. Se pravi, upoštevajoč, da je pa zadnjih 20 let, 30 od teh 100 let slabih, ne. Tako da, jaz se držim predvsem principa, živi, koliko gre, uživaj vsak dan, bo pa kar bo. V bistvu, no. Verjetno danes največje želje, da bi bili 99 let brez demence. Zadnjo smo lahko na trenutke. Ja. ja, res je, ja. Kakor je Gregor povedal, raje krajše, pa bolj kvalitetno. Če pa mi nekdo lahko reče, ja, da tudi tista zadnja leta
lahko bil sorazmerno aktiven, samostojen, brez neke večje pomoči, super. Ampak koliko poslušam vse stoletnike ob priliki, kakšno življenje so imeli, mislim, da... Smo mi malo preč razvajeni, da bi živeli toliko let, misliš? Težka bo. Težka bo. Težka bo. Nismo vsi Leon Štukl. Tako ja. Je, ja, res je. Ostajate Happy Old McWeasel, najboljši slovenski irski band. Hvala. trudimo se. Ja. To pomeni, da ne smemo slovensko začeti pet, ne? Ali kaj? Ja, ne vem. Ali pa tudi, ne? Irski slovenski. Bomo najbolj zmešan irski slovenski band. Nekaj časa smo bili edini. Če smo še najboljši, super. To pomeni, da jih je več, pa da še vedno delamo nekaj vredo. Tak da, to si ti rekel, mi se definitivno trudimo, da bi bili. Tak da, se veš, lastna hvala. Delate avtorsko, ne samo priredb. Ja. Kar je dejansko velik plus. Ja, v bistvu smo prerasli te zadeve, da bi delali priredbe iz razloga, kot je potrebno imeti dovolj materiala, da nastopaš v živo. Ne? Če naredimo priredbo, kot je recimo, ne vem, Sunny Side of the Street, naredimo zato, ker se nam komad zelo dopade, ker, bom rekel, želimo počastiti na nek način z enim velikim aplauzom vse, ki so pred nami že to delali in so na nek način bili tudi navzorniki in so začeli z vso to glasbeno sceno, katere del smo tudi mi. Tako da ja, priredbe, če je kaj res odštekanega, nam ljubega, zakaj pa ne, mogoče tudi kaka Anita, ko si sredi Kopra, pa imaš koncert, ne, pa je spet en slovenski komad, ne, ampak ne zato, ker nam je manjkalo programa, ampak zato, ker smo radi navihani tu. Tako, tam, ne. Ja, če se pokaže kaka dobra priložnost za to, ne, in vzrok, potem naredimo tudi kakšno priredbo, ja. Letošnjega leta niste pričeli v Sloveniji na odrih, temveč na Češkem, kako to? Ja, tam so rekli, da ima dovolj piva za vseh 11 vizlo, ne. V Sloveniji so ga šele takrat pakirali, ne, tako da smo rekli, gremo prvo na Češko. V bistvu se je pač pokazala priložnost, ta je v bistvu je ta mini turnejca, kako bi temu rekli, je bila že izpred koronskega časa neka dogovorjena zadeva, ki smo jo pač sedaj realizirali, ko je bilo pač možno ponovno, tako da ja, je naneslo, da smo v začetku leta se že januarja podali na Češko, ja. Bilo je super. Čeprav pa mislim, da bi morali leto pričeti na mađarskem, kaj ti piše, da ste Happy Old McWeasel is a Celtic punk band from Hungary. Ja, res je, res je. Tudi sami nismo vedeli, da je, ne vem, kitarista me Gabor, recimo, ne. Na primer, očitno mu mama ni hotla povedati, ne, internet pa zve vse. Skratka, ja, to so, tako bom rekel, veseli smo, ne, da si nas tudi sosednjih dežel, držav želijo imeti za svoje. Ja. Ali pa samo to pomeni, da tudi vsemogočna umetna inteligenca nima vedno pravno. Aleš, kateri inštrumenti igraš? Jaz sem bobnar. Ti si bobnar. Ti si Robert, drugače pa Gregor pa je Kristjan. A, Kristjan. Ekereš, keškere. Segedin. Tako da tudi vodaje radioaktivno gostimo glavne mađarske goste. Smo si zelo blizu, namreč. Igen. Je pa mimo grede na mađarske, imate samo 5 članov, v Sloveniji pa 7, mislim da. A celo tak je. V bistvu smo internacionalen projekt in pač za vsako državo imamo svojo ekipo nastavljeno, ja, in rahlo varira tudi število članov, ne. Ne vem, kak je še v Nemčiji ali pa v kjeri drugih državah, kako postavitev imamo, ampak ja, nekje je treba začeti. Se pa mar si kdaj zgodilo, da so nas imeli na kakim festivalu za kaj druga kot pa Slovence, to pa je resnica, ne. Ja, res je, ja. Da so mislili, da smo ali Angleži, ali Irci, ali pa čiske druge spet. Ne? Nemčiji bosta Hans in Gerhard. Ja. Glasba, tretja bo On the Run. Kaj boš povedal, Grega? Ja, On the Run je, ne, ena pač spetona, ne, ko imaš dovolj vsega, ne, tega okolja, ki je mogoče poln negativizma, ali pa si želi človek spremembe, ne, pa včasih treba presekati, pa reči, jaz pa grem drugam, kjer je bolj fajn, ali pa si želiš, da grejo, bom rekel, s tabo tudi drugje in odpre oči in pač greš naproti novim dogodivščinam, ne. V bistvu radi tekste postimo kot interpretacijo vsakemu za sebe, da se vsak za sebe interpretira besedilo, ampak je pa spet ena izmed teh oporniških komadov, ko imaš vsega dovolj, napišeš tekst, pa rečeš tudi zakaj. Tisti, ki pa mislijo enako kot ti, so pa dobrodošli, da se pridružijo na barki in začagajo, ne, s kakim koktelom. Tako, tako da gremo. On the run. On the run. Radio aktivno. Such is Life je novi album skupine Happy Old McWeasel. Gregor in Aleš sta z mano vdaje Radio aktivno. Lani obeležili 15 let. Lepo, pa ne zgledamo, lepo obdobje. Ja, zgledamo še vedno na peti, ne. Ne, nekoliko ste odrasli. Ja,
Oh, tako lepo povedano. Ne? Torej. Pa nekaj stvari smo se naučili, da smo vmes tudi kakšno pot, ki smo mogli prehoditi, prehodili hitreje, ne? Ker smo se recimo v preteklosti kdaj že nasankali, po domače rečeno. Zdaj vemo, kam ne stopiti, kira smer je prava. Ne pa nujno vedno, ne? Skratka vedno se učimo. Ne? Smo pa malo bogatejši za kako izkušnjo. Tako je, ja. Ja. Drugače pa, ja, 15 let. Minilo je prej, kot bi pač si mislil, no? Oziroma, če pogledam za nazaj, se mi ne zdi. Tudi mene, ne, v bistvu. Je pa res, da če se imaš fajn stvari, gredo hitro. Ne? Ja. Če pa je nekaj res mučno, pa traja, pa ja. Traja, pa joj. Ja, cheers na novih 15. Trkam. Koliko časa se potem sankali in koliko časa se daj smučate? Pa, te zime na zadnje so kar slabe, ne? Raj kolesarimo in se spuščamo po bregu navzdol s kolesi. Ja, tako je. Ja. Mes kakšen padec ulovimo. Potem se poberemo. In gremo dalje. In gremo dalje. To je življenje, such is life. Ne? Ja. Mislim, še vedno se sproti učimo vsak dan stvari, tako kot pa je rekel Grega. Ja. Določene pa že vemo, kako grejo in je mogoče kakšna stvar lažja, ki jo pač kompenziraš z izkušnjami tista leta, ki jih ni več recimo in moči. Ne? Tako da ja. Drugače pa ohranjate tradicijo in vsako leto na dan svetega Patrika igrate. Ja, v bistvu razloga je za to več, ne? Se pravi obletnica skupine kot takšna. Na ta dan potem tudi radi kakšen singli izdamo, celo album, zdaj torej tretji. Tako da razloga je več za veselje, ne? Pa tudi sam St. Patrick's Day je praznik, na katerega se vsi, bom rekel, radi poveselimo, spijemo kako dobro pivo in naredimo eno tako lušno celoto iz samega praznika, pa ne zato, ker bi se želeli biti Irci, ampak zaradi tega, ker smo si ga na nek način malo posvojili. Tako, vzeli za svojega malo. Tako. In ne na zadnje, v bistvu Irci prave, ne? Na ta dan so vsi Irci, vsi so dobre volje, vsi smo prijatelji, ne? In to v bistvu nas tudi skup drži. Ne? Igramo za pisano družbo, rockerje, metalce, tudi šminkerje, ne? Ampak glavno je, da se vsi razumemo, da so malo vsi super, mega fajn, ne glede na to, z katerega brega si. Ne? In to je v bistvu poanta muzike, vsega, kar delamo. Ne? Da... Tako. Svet mora biti pisan, drugače bi bil monoton. Ne? V bistvu. Letos ste se bogato nagradili ob tem jubileju z albumom, z veliko materijala, ne nazadnje, skoraj da 50 minut. Ja, vse je tudi kar dolgo zorelo vse skupaj. Ne? 8 let je res... kar nekaj časa. Sicer je, ja, malce nekaj na račun gre tudi vso koronsko obdobje, ki so bila kakšna 3 leta. Je bil vmes dokaj neprimeren čas za izdajo albuma za band, kot smo mi, ki v glavnini, naša glavnina so živi nastopi, koncerti in v takšnem času, kot je bilo, ni bilo smisla izdajati albuma, če ne moramo tega nadgraditi za koncerti. Pač nek radijski band, lahko izda single in podobno, ampak ja. Tako da kakšna 3 leta se na račun tudi tega... Zbežala mimo, ne? Zbežala mimo, ja. Pa je ja. Pa res, da je ritem sekcija zelo dobro opravila svoje delo in to že ene 3-4 leta nazaj so posneli celotno album. Ker se je zakompliciralo, smo bili vsi mi ostali, ne? Tako da hvala lepo, Aleš, da ste bili toliko strpni, da niste vmes 3 novih bendov ustvarili, pa da ste čakali na nas. Ja. Hkrati pa smo na novo spoznali komade zdaj pred predstavitvijo albuma, je bilo potrebno se določene stvari na novo naučiti, recimo, ne. Aleš, kaj delate za mudnike? Jih doleti kakva kazen, ali ne? Ali nagrada? Nagrada definitivno ne, ne. Ja, tak malo šalivo si to že zapomnimo in znamo, kdaj ob pravem trenutku prcniti, ne, kako kaj je, tak da je to tista zlata rezerva, ki jo hranimo, ne, za primerne trenutke. Gregor, fajn fašete? Ma ne, so kar dokaj strpni, bom rekel, ali še predvsem poznam potem, da je zelo umiren človek in razsoden in do zdaj, bom rekel, še ni konkretno udaril po mizi, vemo pa, da ko Aleš udari po mizi, ne, takrat pa to nekaj pomeni, tako da si ga privoščimo, ne pa tako daleč, da bi res to pripravljalo do tega, da bi Aleš rekel, zdaj pa je dovolj pubeci. Upam vsaj. Ja, ja. Zagotovo pa lahko to, tako kot si rekel, ne, pretopimo v kakšno, da določimo pač vredo, zdaj pa, ker ste 3 leta zamujali, boste pač vi 3 leta opremo zlagali iz kombija, recimo. Naprimer. Pač ideja je. To je vzgojna kaza, namreč. Tako, ja, mora biti vzgojna, ne, ne samo, torej. Meni bi bilo zelo še, če bi take ideje zadržal za sebe. Sej ti ni nikomor vedel, samo javno na radiju. Tako. In spleto. No, zdaj veste, ne, če bo pevec res nosi opremo, nosi kot kazen. Bomo pa sedaj za nagrado poslušali naslednjo. Welcome to the other side.
Ja. Ja. To mislim, da boš kar ti vredo predstavo, Grega. Komar. Jaz bi rekel, da bi to en taki eksperiment. V bistvu ne eksperiment, ampak mogoče malo izven naše cone sam komad. Po nekem vibe-u je pa zelo angleškega vibe-a. Tudi sami smo rasli gor z angleško glasbo, z angleškimi bendi. Od se 90 scene do scene še prej. In ko je ta komad nastajal, vsaj jaz nisem bil pretirano navdušen nad vibom, ker nisem ga znal nekako umestiti v naš kontekst. V tem momentu pa se mi zdi en ljubših mojih komadov na plati, zaradi tega, ker malo ven odskoči, ne bom rekel, da je tisti adut, ko rečeš, ok, to je hit, ampak ima pa nekaj, če že ne druga, tisto drznost, da smo malo šli ven že z ritmom iz tistega našega konvencionalnega znanega žena. Nekih vzorcev, ja. Ja. Tako da bom rekel, kar zelo lušen komad. Ne? Všečen komad, bolj na drugo kot na prvo žogo morda. Radioaktivno. Welcome to the other side, skupine Happy or McWiesel vodaje radioaktivno. Folk, punk, rock ostaja v spredju. Ja, držimo se, bom rekel, vsega preverenega, kar nam je všeč, ampak, kot sem že dejal, radi zaplujemo tudi v neznane vode, ne, z raznimi izleti. Bi rekel, da je to naš opis, je pa tudi kaj več. Ne bi rado bi želeli, da bi ljudje verjeli, da smo recimo samo party band ali pa samo band, ki ruži, ampak verjamem, da smo tudi band, ki ima neko globino, zna tudi nekaj na mirnejši ali pa bolj eleganten način povedati, ali je to skozi glasbo, skozi instrumental ali pa skozi besedo. Ampak na prvi žogo pa ja. Se strinjam, ja. Na tem prihajajočem oziroma izdanem albumu najdemo že ene 4 balade, skoraj oziroma bolj umirjene pesmi, ni nujno, da so balade. So nekako po naše obarvane, ampak nas se vidi, da nas zna potegniti tudi kam drugam, no. Še vedno se razvijamo. Ampak ostajamo v tem, kot sta povedala. Ste klasična rock zasedba z rock inštrumenti, koliko pa dodajate še kakih bolj eksotičnih, da glasbe zveni bolj polno, kajti 7 članov, 7 inštrumentov najmanj? Ja, v bistvu to je ravno to, ne? Se v bistvu navezuje na prejšnje vprašanje, ne? Kje si kaj upamo. Ne? In recimo na samem albumu Such is Life je teh izletov kar nekaj, recimo. Pri nas, do zdaj še nepoznan inštrument je bil recimo pozavna ali trompete ali kaj podobnega, ne? In tudi recimo te inštrumente smo vključili v See You Tomorrow pesmi, tudi kakšne klaviature, potem so tu, ne vem, mandoline, piščali in ogromno stvari, ki jih recimo ni moč slišati v živo, ko igramo, ko predstavljamo te komade, pa lahko po drugi strani slišiš tudi na CD-u, ne? Oziroma na zvočnem zapisu, tako da je bistvo kar dva sveta ponujemo na nek način, ne? Res tisto produkcijo, v katero smo dali vso svoje znanje, bom rekel, ali veze in zmožnosti. Po drugi strani pa na nek način, če prideš na naš koncert v živo, slišiš, bom rekel, iste komade, ki zvenijo drugače mogoče, nekateri bolj, drugi manj, še vedno pa držijo tisto rdečo nit. Ne? Ja, definitivno. Pač zaradi same logistike, zaradi ene pesmi žal ne bomo vozili zraven še 3 pozavnista trobentača, ne, in še kakšnih drugih instrumentalistov, ne bomo rekli, da jih morda nikoli ne bo vživo na kakih posebnih priložnosti, ampak ja, kljub temu, da imamo veliko, rekel, že izstopamo iz te klasične rock zasedbe, kitara, bas, boben, imamo zraven harmoniko, violino, akustično kitaro, banjo. Ja, pač naša domišljija še vedno kljub temu po nečem drugem poseže in ja, trudimo se v živo seveda pripeljati čim bliže k temu, da dobijo enako izkušnjo kot na CD-u, no. Potem bo treba na mesto kombija voziti avtobus. Ja, res je. Potem pomeni, da mora nekdo izpit še narediti zanj. Naslednja bo Last Good Chance. Ja, spet en rahl izlet, še vedno precej vizlosko obarvan, ampak z rahlim pridihom nekega retro 80s zvoka, oziroma zvoka iz 80-ih morda, malo, tako da, ja, nekaj posebnega, no, poslušajmo. Radioaktivno. Happy or McWiesel vodaje Radioaktivno, Such is Life je novi album, je takšno življenje? CD in naslov tega CD-a albuma v bistvu opisuje nas, v bistvu opisuje življenje, in življenje ni nič drugačno kot pa takšno. Kakšno pa je? Takšno, kot se ga narediš. Zaletimo se v razne izzive, ki nam pridejo naproti. Pomembno je, kako na te reagiramo.
In kaj od njih odnesemo, ne? Preprosto tudi ta album je naslovljen za Such is Life ali takšno življenje za tem namenom, da pač ne diktiramo, ampak odpiramo, ne? Vsak si pa naj po svoje razlaga, ne? In z tega nekaj potegne, ne? Ali bo zavil v tisto slabšo ali v boljšo stran, ne? Ali pa čisto samo v drugačno, pa ni boljšo ali pa slabšo, ne? Tako da je zelo nedorečen naslov in tudi takšno življenje, ne? 13 pesmi je na albumu, ste pred tem kaj poprašali kakega vedeževalca, ali je to srečna ali nesrečna številka? Ne, mislim, da se je pač to, da je naneslo tako, da z numerologijo se nismo nič kaj prida ukvarjali preden densko. Ne, bistvo, več komadov ni bilo. Ja, več komadov ni bilo, manj pa jih tudi nobenega, pa nismo hoteli dati stran, no. Se nam je zdelo, da morajo vsi biti gor, tako da mogoče malo izzivamo usodo, evo. To, drzni smo še. Rokavica je bila vržena. Ja, bring it on, ne? Ja. Če bi poklicali slavnega vedeževalca Blaža, potem bi verjetno rekel, da to ni prava številka, kaj ti 1 plus 3 je 4, ne vem, kaj se sre 4 pomene. Dalje, dalje, dalje! Ali kaj drugega še. Ali kaj drugega, ja. Še hujšega. Autorstvo vse vaše, ali tudi kakšna prijedba se je tokrat znašla na albumu? Vse naše, 100%. Domače? Domače. Domači proizvod, tako da kupite čim več, da kmet ne bo propadel. Tudi natisnjeno v Sloveniji. Tudi natisnjeno v Sloveniji, čeprav za dvojno ceno, pa smo rekli, damo, ajde. Ja. Mogoče nismo bili čist pripričani, če bi pravi čas prišli iz tujine stiskani CD, tako da ja. Ampak ja, vse pesmi so avtorske, vse so kar nekaj časa zorele pri nas, tako da ja. Smo kar ponosni. Tudi besedila, potem vaše delo, Gregor, predvsem tvoje? Besedila so tvoje? Pretežno moja, ne vsa. Bom rekel pa, definitivno pa, ko pride do, ne vem, novega besedila, ga preposlušamo tudi skupaj na vah, kakšna ideja od koga drugega še pade, jo uporabimo, če je boljša, ampak overall se pa vedno vsi podpišemo 100% pod, oziroma si razdelimo enakopravno, bom rekel, zasluge za vse, kar damo od sebe. In tematike, o katerih nereje pišeš, oziroma jih tokrat naslavljaš do poslušalcev? V bistvu tematike so, si priletijo kar same od sebe, ne. Zdaj včasih sama instrumentalna podlaga narekuje temo, včasih recimo, ko imaš čas, pa napišeš neko besedilo, pa ne veš niti, če ga boš kdaj uporabil, ne, pa ga kasneje potem uporabiš, pa vidiš, da gre dobro z instrumentalom. Včasih te navdihne kakšna bedarija iz televizije, recimo, ne, pa rečeš, je, temu svetu moram nekaj povedati, ne. Včasih pa pride Aleš tudi za kako res dobro kitico ali pa kako misel, mislijo in se to uporabi potem tudi kasneje. Ja, pač kreative ne moreš narekovati, se pač zgodi, ko se zgodi in če jo takrat nekako ujameš, zajameš, če pravi trenutek ali pa jo uspeš nekako shraniti za kasneje, nekako po tem principu delujemo, no. Tako da ja, vsak je že tudi prispeval kakšno kitico, kaj podobnega. So pa tiste neki triggeri oziroma sprožilci, ki pač sprožijo nek, ali je veselo, žalostno besedilo, izpovedno, kakršnokoli. Včasih je tudi besedilo o tem, kako se imamo mi v bendu in kaj mislimo drug o drugim. Na poslušalcih pa je dogotovijo katera. Kateri komad je to? Zagotovo v metaforah. To bodo kar presodili oziroma ugotovili poslušalci. See you tomorrow bo naslednja. Ja, ta pa bi rekel, da je eden takih naših bolj izmed klasičnih, poskočnih, veselih, s tako, bom rekel, pozitivno noto, pozitivno noto, catchy melodijo, v bistvu je čas za ples, recimo pri takem komadu. Radio Aktivno. Gregor in Aleš, člana skupine Happy Old McWeasel z mano vodaj Radio Aktivno. Promocijo ste imeli 16. in 17. marca, tisto prvo. Sedaj pa je vidjeti, da ste tako rekoč po vseh koncih in krajih naše velike države. Ja, tako. Nekako vedno za St. Patrick's organiziramo dva koncerta, enega v Ljubljani, enega v domačem Mariboru. Ob tej priložnosti, kot je pač izid albuma, pa smo rekli, da je treba to malo povečati, razširiti na druga mesta, predvsem na mesta, kjer smo se v preteklih letih imeli zelo fajn,
kot je Ormož, kot so druga mesta, kjer ne igramo mogoče tako pogosto, ker kakšnega festivala recimo tam ni ali pa kaj druga. Ali pa igramo zelo pogosto, pa hočemo samo še enkrat nazaj tja, ne. Skratka, promocijo albuma širimo kamorkoli se da. Problem Slovenije je ta, da je relativno majhna in moraš malo strateško gledati tudi, da se ne pojavljaš preveč pogosto. Tudi recimo, ko datume izbiraš, ne moreš igrati na Ptuju pa v Ormožu naslednji dan in tako naprej. Treba malo s pametjo, bom rekel, posegati po datumih. Drugače pa, kar je izostalo v tem momentu v spomladi, bo pa prišlo na plano v jeseni ali naslednje leto. Ampak datumo je zaenkrat nekje 20 vseh skupaj, tako da kar dobra promocija. Ja. Še vedno smo pač prepričani, da je živi nastop tista najboljša vsaj za bende našega kova, tista najboljša promocija, da pač podamo naprej svojo novo glasbo, da nas ljudje spoznajo nove stvari, spoznajo mogoče novi ljudje in ja, zelo radi gremo igrat, ker je le možno, ker nas sprejmejo in ja, čim več koncertov, tem bolje. Nekaj koncertov je že za vami, kakšen je odziv na album? Na nove skladbe. Nekaj sicer je že poznajo poslušalci kot single. Mene osebno enih par pesmi presenetlo, da je bil odziv boljši na njih, kot sem upal. Zdaj govorimo o pesmih, ki jih ljudje ne poznaš. Ne? In to je v bistvu tisti najbolj iskreni feedback, ki ga dobiš. Instanten prvi feedback. Pesem recimo On The Run. Jaz bom rekel, nisem polagal ogromno nekih upal na to pesem, meni sama se dopade, super material zvočno zapisim za poslušati kot tak v avtu, nisem pa vedel, kaj si lahko od nje obetam v živo in je to eden izmed tistih komadov, tudi kot recimo Sail Away, ki smo ga izdali že nekaj let nazaj, ki si ga ljudje očitno posvojijo in ga kar hitro zagrabijo in ful sem vesel, ja, da lahko s temi koncerti se gremo takšen test v bistvu. Ne? Ja, nekako lahko oblikuješ, zdaj res, da predstavljam večino novega materiala z nekaj podporo starih, ki jih seveda ne smeš izpustiti, ampak ja, se nekako lahko rečem, da se izoblikuje nek železni repertoar. Nekateri komadi nas presenetijo pozitivno, nekateri spet smo mislili, da bodo v živo, bom rekel, bolje delali, pa se mogoče ni tako izkazalo, tako da ja, nek zelo dober pokazatelj je. Kaj pa se tiče samih koncertov, pa moram reči, da zelo vredo smo zadovoljni z koncerti in tudi odzivom publike, no. Imate kaj težav s pripravo koncertnega repertoarja? Pa bi rekel, da smo se kar posvetili sami, bom rekel, set listi in seznamu komado, ki bi želeli odigrati, pa tudi samemu vrstnemu redu, zaporedju. Še ga oblikujemo, po moje, ker še se učimo, kdaj, kateri komad ob kjerem momentu. Kaj se pa tiče nabora komadov, seveda so eni komadi, ki jih ljudje pogrešajo, ki jih ne igramo, pa bi bilo mogoče tudi vredno spet nazaj umestiti na seznam komadov, po drugi strani pa vsega ne moreš odigrati, ker potem bi igrali 3-4 ure, verjetno ne. Ja. Nekako se še vedno oblikuje, ampak zaenkrat je sam repertoar koncertna playlista kar vredu zastavljena, z izjemo nekih manjših popravkov, ki jih pač dodelujemo, no. Ampak kar pomeni v bistvu, da poslušamo naše poslušalce, ne, njihov feedback, ne, tako da oni na nek način tudi narekujejo ritem našega koncerta, ne, ker se učimo od njih, ne. Ja, definitivno brez publike ne moramo obstajati, tako da so pomembni in polagamo v to tudi veliko pažnje. Fly So High bo naslednja. Ja, dajmo malo poletet, ta pa je Gregorjev, mislim da. Pa, vse so vsi naši. Tak bolj izpoved nekaj za bolj za kakšen večer ob sveči ali pa kamino. Morda. Z kapljico. Ja, rdečega ali belega. Ali belega, ja. Ja. Recimo belega, da smo v vaših koncih, ne? Tako. Na obali bi rekel, da rdečega. Na obali rdečega, tukaj pa belega. Pa dolenske pa cvička. Tako. Radioaktivno. Vsak torek, med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Happy All McWeasel z albumom Such is Life, Gregor in Aleš sta z mano. Tretji album je to, kot sem prebral v PR sporočilo, ga je bilo posneti najtežje. V bistvu najtežje, samo snemanje ni bilo težko, ampak je pa nek naravn, bom rekel, po evoluciji vsakega benda, ne, se zgodi to, da prvi album najhitreje nastane zaradi tega, ker tudi komadi najdlje zorijo. Ko se bend uči, ko si bend pripravlja svoj prvi material, je, bom rekel, ogromno časa preteklo do momenta, ko ga tudi posname.
Potem je nekaj komado tudi ostalo, seveda, ki so pač potrebovali še kako vaja ali dve več, da so postali v takšnem formatu, ki bi si ga želel in pristali na drugem albumu. Tretji album pa pravijo vse skupine, da je tudi za njih najtežji, ne? Ker tam se na novo nekako definiraš. Definiraš, ja, noče se na nek način ponavljati. Po drugi strani pa ne samo to, ne? Tudi sam ritem teh ciklov, se pravi izda albuma, koncerti. Ne? Pri prvem albumu ni dobenega pritiska, ko bo, bo. Pri drugem, kot sem že rekel, ja, vse bo kar hitro nastalo, zaradi tega, ker je nekaj materiala že obstaja. Ne? Pri tretjem pa moraš med vsemi koncerti ves novi material na novo napisati, se pravi pripraviti, ga posneti in moraš tudi ta ritem ujeti, ne? Da se ne zgubiš dejansko. No? In jaz mislim, da je kar najtežje narediti tretji album. No? Ja, zraven tega pač, tako kot smo že omenili v naši Sloveniji, kjer pač smo, delujemo, po principu pač glasbo imamo izjemno radi, žal nismo profesionalci, torej vsi odraščamo, vsem se dogaja neke druge stvari v življenju in ja, mislim, da za tole našo, pač rekel, slovenske razmere je zraven vsega tak tist nek make it or break it, če tako nekako povzamem, ker je tisto ali bo band obstal, ali imajo vsi dovolj, pa gre vsak po svoje početi neke druge stvari, mi smo se pač odločili, da še nismo povedali zadnje in gremo dalje. Še zdaj kričimo. Ja. Gregor še ima glasilke. Tako je, ja. Včasih tudi to ja. Tešo. Bi lahko vse tri albume primerjali med sabo? Koliko se teh letih spremenili? Ja, rekel bi, da morda pač prvi album je tisti najbolj na prvo žogo, najbolj udaren. Nekako so si po moje tam vse pesmi nekako tudi najbolj podobne. Najbolj tradicionalne. Najbolj tudi, tradicionalne, ne? Tako je, ja. Pa na njem tudi so priredbe. Ja, tako. Drugi je potem... smo se malo razvili naprej, torej ja, tak bi rekel, od prvega do tretjega, od bolj enostavnega k vedno bolj kompleksnemu, no, če bi tak nekak povzel smernico, tako da ja, tale je definitivno najbolj razgiban, najbolj različen od ostalih dveh. Tudi kar se tiče same strukture komado, ne? Ja, pač upam, da smo napredovali kot glasbenik in da so tudi bolj dodelani kot na prejšnjih dveh, ne? Ne samo stilsko, ampak tudi tehnično, torej, da smo bolj dozoreli. Pred zadnjem v radijskem delu pogovora bo Somewhere. Ja, tudi eden izmed mirnjakov, mirnjakov, bi rekli, čeprav na koncu... Se kar odpre komad, ne? In razživi. Pozdigne publiko, ja, smo tako je, ja. Očitno se radi tudi tisti pravi moški, ne? Stisnejo. Bi rekel, eden izmed tistih skritih, ki znajo presenetiti v živo. Ja. Somewhere, skupine Happy Old McWeasel. Kot je brati, je vaša glasba dostopna tako rekoč vse posod, da je ogromno poslušan na svetovnem spletu oziroma na streamih. Ja, v bistvu se smatramo kot nekako band, ki je prisoten na vseh trgih, ne? Ampak ne rečem, da načrtno silimo našo glasbo, ampak nas, bom rekel, kar organsko prihaja do tega, da nas posluša in v Kanadi, Ameriki, ne vem, Nemčije, Brazilije, kjerkoli, ne? In to nas zelo veseli, pomeni, da smo kar široki, ne? Kaj se tega tiče. Nekako smo pač z izbiro, naj me pač ta glasba všeč, nismo je načrtno, nekako smo se našli s to glasbo, s tem stilom in pač imamo morda tukaj pač malce sreče, da je pač ta community oziroma skupnost ljubiteljev te glasbe dokaj nekako povezana po celem svetu in vzamemo na primer kakšen rock band iz Slovenije, ki preigrava podobno rock glasbo, ki band iz Nemčije, pa vendarle so scene nekako ločene. Kar se pa tiče te tradicionalne, folk, Irish, pa je, moram reči, da pač ljudje so radovedni in iščejo in pač pri tej glasbi ni meja in smo nekako, hvala Bogu na našo srečo, tudi to nekako izkoristili oziroma so nas pobrali do vse posod, ne glede pač odkud prihajamo. Tako da ja, po gledanju našega nekega poslušalstva na streaming servisih imamo prednjačijo Amerika, Nemčija, Francija, potem Češka, po mojem. Tudi Češka, odkar smo bili tam, tak da ja, nekak pri tej glasbi nime ja in... Edino prekletstvo tega je na številni kilometri. Ker ne pomeni, da igraš samo danes v Ormožu, jutri v Maribor, potem Ljubljani, ne? V radiju si 100 kilometrov, ampak se moraš kar dost prevoziti, da obiščeš vse te... Ja, se pač pripelješ iz Švice v središče ob Dravi. Tako. Kar se je že zgodilo. Drugače pa poleg digitalne izdaje seveda tudi fizična.
Teda še neke stare šole. Še vedno. Za vse tiste, ki pa ne vedo, kaj bi si počeli s CD-om, ga lahko uporabijo tudi kot en zelo lušen beer coaster ali podstavek za pivo, kot se rad pošalim. Ja, v bistvu delamo, bom rekel, glasbo za nas in tudi zapakiramo za nas. To pomeni, da 100% delamo stvari z ljubeznjo in upam, da to tudi ljudje opazijo. Vse je, bom rekel, zelo srčno in tako, kot imamo mi radi, ne, se pravi, še vedno radi postavimo CD na našo poličko. Ne. Tako, da imaš nekaj prijeti za v roko, ker pač, ja, tako kot si rekel, smo malce stare šole. Ko ti nekdo omeni album, jaz pač žal si ne predstavljam tiste datoteke nekje na nekem serveru shranjene in zaporedja komado, ampak rad primem zadevo v roke, prelistam knjižico, morda preberem tekst brez pomoči interneta in elektrike. No. Še eno zavrtimo v radijskem delu pogovora, potem se selimo na splet, kjer bomo rekli še nekaj o tujini po slovenski glasbeni sceni, pa o tem kako naprej. After All bo ta zadnja za radijski del pogovora. Ja, After All je pač tak pač je, ne. Tak zaključimo nedorečeno, kakšno je življenje, naj si ga vsak po svoje interpretira, naj si interpretira vsak po svoje tudi ta komad, besedilo, vibe. Jaz upam, da smo s tem albumom pritegnili čim več ljudi, čim več novih spoznali na vseh prihajajočih koncertih in naj ta album zveni kar nekaj časa še v radijih in v šesih. Pa vendar manj kot 8 let do naslednjega. Gregor in Aleš, hvala za radijski del, nadaljujemo pa po skladbi After All na spletu. V redu. Hvala za povabilo. Radioaktivno. Happy All McWeasel z albumom Such is Life, vodaj Radioaktivno, Gregor in Aleš. Prej smo že nekaj omenjali tujino, kar nekaj koncertov se obeta tudi v letošnjem letu izven naših meja. Kar nekaj koncertov v tujini, vendar manj kot v preteklosti, ampak tujina ne bo izostala tudi na letos in ne, ker se tiče promocije albuma, torej gremo v Francijo pogledati malo, pozdraviti, gremo po njihove bagetke, če so boljše kot pri nas. Imamo tudi Nemčijo na sporedu, bili smo že na Češkem, v dogovarjanju je še, morda skočimo na otok. Tako. Veliko Britanijo, tako da ja, nekako se spet počasi zadeve odpirajo, tako kot je bilo rekel, v tistem predkoronskem času, tako da pričakujemo morda naslednje leto nekako, da se vrnemo v tiste stare ustaljene tirnice, ko je bilo nekje razmerje domačih pa tujih koncertov pol-pol recimo. Kaj pa Irska, Škotska? Tam smo bili bolj kot ne samo osebno, ne? Osebne narave. Še vedno smo mnenja, da če bi kdo nam prišel iz tujine avsenike prodajati, da to ne bi vredno zvenelo. Ampak Slovenci bi jo kupili. Misliš? Mislim. Vi? Ampak ne reči. Glede na našo mentaliteto, da znamo vse, kar pride, je, oziroma vse, kar leze in gre, bi tudi to. Jaz mislim, da je to samo naš problem, ne? Ker povabil je pa ogromno, ne? Dejansko. In jaz mislim, da imamo mi to nek problem v naših glavah, bolj kot kaj druga. Ker če pogledaš recimo Irci, ne, rockerskih bendov kot takih, v taki formaciji nima. Ne? Ja, res, oni imajo ja. Dobre rock bende, imajo dobre tradicionalne bende, ne? Nima pa teh mešanic, ko smo mi. Ja, res je pač večina takšnih bendov našega stila izhaja bolj iz Boston, Amerike, tako bolj. Ja, Združenih držav, kje so nek potomci Ircev morda, ali pa iz vseh drugih evropskih držav, ne, tako da ja. Jaz bi rekel zagotovo, če bi mi igrali na irskem koncert, manj piva ne bi spili kot sicer. Ja, morda bi bili tepeni. Ja. Ampak dobro, no. Such is life. Such is life. Ja. Potem hitro na ladjo in preko luže. Tako. Tam nas tudi vabijo. Shipping up to Boston, ja. Res je, tudi tam smo že imeli povabila, ampak zaenkrat je kar za logistiko in vsem skupaj je povezano. Pač za takšne zadeve pač je potrebno iti za malce dlje časa kot za koncert ali dva, no. Tako da definitivno rade volje, ko bo čas in pogoj za to. Nekaj se je govorilo tudi o japonskem, oziroma se bral sem. V bistvu že dolgo časa želja, da bi obiskali to deželo, torej japonsko, kajti tam smo izdali tudi oba albuma v japonski različici, ki sta tudi pošla. Imamo tudi ogromno fanov tam, vsaj po statistikah sodeč internetnih. Je pa tako, da spet, kot je Aleš rekel, je velik finančno zalogaj, logistično zalogaj, časovno zalogaj. Enkrat se bo zgodilo, jaz verjamem, ampak bo pa treba res zadevo dobro preštudirati, ne. Ja. Je pa res, da, ja, glej, dan danes je vse mogoče, ne. Pa še kaj več vedeti kot samo konnichiwa. Ja. Recimo sushi? Arigato. Arigato.
pa predvsem vedeti plačevati z vsemi modernimi tehnologijami, kaj ti tam funkcionira samo na te zadeve, kot ti gledati na YouTube. Ja, tako je. Bo treba kakšno Bitcoin denarnico narediti. Ne? Naslednja, ki jo spuščamo v eter, bo Heart on Fire. Tako, ta je še ena poskočnica, ena izmed tabol poskočnih z našega CD-a. Rahlo izpovedna, ampak tak, močen ritem, dober drive. Brez kompliciranja, iskrena. In... Tako, in your face, damo si jo privoščiti. Radioaktivno. Happy Old Novizel ste band, ki ste tudi na spletu. Spletno stran imate, ene izmed redkih. Danes vsi gradijo samo na družabnih omrežjih. Ja, imamo samo prvo spletno stran. Se pravi, eno lepo sliko z linki, ki so pomembni s povezavami do trgovine, do Facebooka in vseh ostalih socialnih omrežij, ampak... Ja. Se bo v kratkem času to spremenilo, je tako, ne? Je, tako obljubimo. Ma ne, jaz mislim, da še vedno je to tisti tvoj odtis na internetu, ne, ki je pač potreben. Seveda imamo vsa ta socialna mreža, ampak ta niso tako pristna. Ne. To ni naše okolje, to ni naše igrišče, ne. Spletna stran pa je, ne, tako da vse obtačljati se od treba. Ne. Trgovino si omenil, kar nekaj je na zaloge, materijala. Če dalje manj skozi vse te koncerte, material pojenja, ne, ga bo treba spet na novo naročiti, ampak vljudno vabim vse, da si pogledajo spletno trgovino, kjer je ogromno nekih majic, CD-jev seveda. Ja, dodali smo nekaj novih dizajnov, nekaj novih modelov, seveda, da gre skupaj z samo podobo albuma in podobno, tako da ja, tudi nekaj starih še. Ohranjamo nekatere popularne starejše noter v ponudbi, tako da ja, za vsakega se najde nekaj. Na naslovnici albuma ste tokrat kar vi, kot običajno. Ja, v bistvu kot običajno. Zato je bil problem, kak nas postaviti, da bomo drugače kot običajno. Pa smo rekli, ja. Dajmo v krog, dajmo narediti zgodbo, ki se nikoli ne konča. Ne? Skratka, tudi če CD pogledaš, ga lahko obrneš na bilo kiro, bilo kaj ga lahko obrneš, nikoli ni prav ali narobe. Ne? Vedno je prav. Vedno je, mislim, v bistvu vedno je prav, ja. Točno to. Zdaj pa zdaj bi v bistvu razvozlal poanto naslovnice. Ja, razodet je. Ojej, kaj bomo zdaj mogla z njim narediti? Zaenkrat, če ostajam živ. Vredo, vredo. Kaj pa imidž? Nič več kiltov ali še kdaj? Kilte imamo v omarah, zdaj smo poročeni. In smo se malo zresni, oziroma ne, hecam se. V bistvu je stvar ta, da se počutimo dobro, kako smo oblečeni, kot hodimo po ulici. Seveda ne pomeni, da se vsaj malo ne uštivamo za koncert, s kakšno srajco, v kateri se dobro počutimo. Ne gremo pa več v ekstreme, kot smo šli včasih. Nekako se počutimo, da je v tem momentu najbolj iskreno tako, kot smo se zdaj pojavljamo na odrih. Ne zanemarimo pa dejstva, da se pa vseeno treba malo prirediti, ne, da čist v trenerki in v navadni uličarski opremi pa ne moreš iti na oder. Ne. Vsaj kaka dobra cool srajca, recimo, ki Alešu tako hodeče pristoji, si jo ljudje prislužijo. Ne. Če pride le na naš koncert. Ja. Ja, tako je. Kilti zaenkrat bo ostali v omari še. Tako. Tako da sedaj ste si tudi spodnice kupili. Tako je, ja. Saj to je to, ne, ko smo poročeni, ne. Zdaj, ne moreš biti nagravno pa po svetu kazati svojega premoženja, ne. Plus tega pa leti... krili hodite. Tako, plus tega z leti se ti mehur prehladi, če nimaš vredo spodnega perila, spodne srajce, spodnic, tako da ja. Nekak praktično, bom rekel, uporabno s korisnim in ja, tako je. Miki Let bo naslednja. Kdo je Miki? Miki je en dober prijatelj, ki ga moraš včasih malo potrepljati od zadaj, mu kako spodbudno besedo dati. Pa razumeti ga moraš kot kakšno v špiči, ne? Ja, nazdravi z njim. Tako. Pa veš, da ta Miki ni slab človek, da je bistvo dober človek, ampak ker je iskren, tudi iskreno včasih. Kakšno mimo brcne, ampak lahko se zaneseš generalno na njega. Tako. Bistvo dober človek, Miki. Happy Old McWeasel, Gregor in Ale z mano. Kako pa vidva gledata na slovensko glasbeno sceno? Ha, ja, se je kar, bi rekel, v zadnjih nekaj letih, seveda spet tukaj moramo korono meniti. Malce se je prevetrila, kar nas, tukaj so novi bendi prihajajo, kar nas v bistvu je kar veselino, da se vedno ne srečujemo, samo stari bendi. Prihaja neke nove ideje, nove smernice, mlada kri. Kar je najbolj cool je, da dejansko nastaja nova scena, ne? Pomeni, da z glasbo med mladimi in
bom rekel, pa ni konec, ne? Kaj se tega tiče, še vedno vidiš pri teh mladih bendi, da ima svojo publiko, se pravi, publika odrašča s temi bendi in se bo zgodilo podobno kot se z nami, recimo, in bodo spremljali. Veseli nas, da muzika ne umira, da pomen glasbe v družbi ne umira, ne? Da ni zdaj samo glasba nekaj tisto, kar je potrebno, zato da je pač ni tiho, ampak da dejansko ljudje še vedno gredo na koncert, pa pogledajo bend, pa je v bistvu pomen tega to, da uživajo v živi glasbi. Ne? Bi rekel, da v zadnjih, kot je bila pred 10 leti, mislim, da smo naredili enih par stopničk navzgor, no, kar se tiče same slovenske scene, kvalitete in vsega skupaj. Bi lahko mogoče izpostavilo 5 glasbenih imen slovenske glasbene scene, pa tukaj ne gre za nobene zamere ali... Kakšnih imen? Glasbenih. Ki jih mi cenimo? Tako. Jaz sem zadnjič ugotovil, da kljub temu recimo, da Vlada Kreslina, ne, da imaš možnost videti popolnoma vsak festival Len v Mariboru živo, ne, da je ta človek res kot vino, ne, bolje star, bolje dober, bolje žmohten in res ima globino. In sem je zdel tak, bom rekel, ja, Vlado Kreslin. Zagotovo, ja. Ko ga poslušaš, res je človek, ki mu verjameš. Pa vemo, da je nastopač, da včasih moraš tudi izpasti drugače, pa da je to vse live act, ampak se mi zdi, on je ful ljudski, pa res iskreno deluje. Ne? In, Zagotovo, ja. Mislim, še vedno ostaja tukaj, še vedno je tukaj prisoten po vse tem času, tako da, ja, njega je potrebno omeniti. Drugače, od novejših morda bi rekla Hamo? Ja, Hamo ima rad ljubezen, nimamo radi ljubezen. Ja, mislim, da še ima veliko zapovedati, potem... Koga bova še rekla? Kakšen novejši band, ok, lahko mogoče malce žanrsko združimo, kjer se neke nove smernice kažejo v smeri, kot so recimo Koala Voice, Smurfy in podobne. Definitivno veliko obeta pač ta scena. Mene samo zanima, kde bodo vsi ti slovenski bendi tudi Slovenijo predstavljali v tujini. Ok, Joker Out, razumemo. Ampak, a je kateri izmed teh slovenskih bendov sposoben, kot so to Lajba, predstavljati Slovenijo v tujini? Ali se omejujemo samo na Slovenijo? Kar ni nič narobe, ampak včasih, pa, mislim, imamo kar nekaj kvalitete v Sloveniji, ne? Ampak kak to kvaliteto predstaviti širšemu svetu, ne? To me zdaj zanima. Zakaj bi se držali samo ali v ljubljanski sceni ali pa v slovenski sceni, ne? Zakaj ne bi res nekaj cool bendov, ki jih imamo, predstavljati tudi v tujini? Pa kak? Težko, ne, slovenskimi teksti. Ja, to je res, ja. To je pač eden izmed trendov, ki absolutno ga podpiramo, kar se tiče, začeli so se bolj ceniti slovenski teksti, res je. Maja, kot imajo svojo prednost, imajo pa tudi slabost, kolikor pač ima band neke aspiracije prodeti morda v tujino, se tukaj pač pojavijo omejitve potem, ki je pač jezik, ne. Tako da ja, tukaj smo od teh štirih, bi rekel nekaj, ki smo jih omenila, so edino Laibach takšni, ki pa so naredili zelo veliko v tujini, ne, izmed njih. Tako mogoče še zaključimo s kakšnim petim? Mislim, to se sploh niso neke osebne preference, pa jaz mislim, da Sid Arta, ne, da so bili prvi band, ki je res povzročil spet neko novo sceno, nek nov movement. Seveda poznamo vse o Bigfoot Mama in vse ostale, ampak Sid Arta so pa naredili next. Naslednjo stopnico so prehodili oziroma stopili na naslednjo stopnico. Tako, vzdignili so vso sceno na nek novo raven, ne? Novo raven. Slovenski band je razprodal štadion ali pa, bom rekel, igral na štadionu, ne? To je res dosežek, ne? In koliko smo bili včasih mogoče malo... Sidarta, ne? Jaz imam kar za umetnike, moram reči. Prav vseh tekstov ne razumem, pa vem, da... Zakaj bi ti dal kdo strup v čaj? Tako, ne? Ampak vseeno... Me se zdi, da... Treba im je priznati, pač dati priznanje. Dati priznanje, tako ne. Sid Arta zagotovo je en izmed teh bendov, ki so nekaj naredili. Ne? Koliko pa vidimo poslušati slovensko glasbo? Mislim, da kar precej, no. Jo spremljam toliko, da vidim, kaj se dogaja. Pa ne, bom rekel, ne samo roka, veliko je tudi vsega popa. Pač seveda na kanalih, ki si pač... To je možno nekako. Rekel, da RTV še tukaj in nacionalni radio nekako poskusijo to nekako vzdržavati in predstavljati. Tako da jaz mislim z veseljem prisluhujem vsemu. No. Jaz mislim, kaj ujamem na radio nasploh od slovenske glasbe. To slišim sicer pa redko kdaj bom rekel... Da greš samo iniciativno, raziskovati. Tako, tako. Bomo pa zato nadaljevanju malo preverili, koliko poznata slovensko glasbo.
Vredo. Namreč pred vama je preglednica s petimi stolpci in številkami. Iz vsakega boste izbrali eno številko, jaz vam zavrtim kratek glasbeni izsek video, pa ugotovite, kdo je izvajalec ali pa naslov skladbe. Dobro, v redu. Tako da pričneta s stolpcem A. A? Ja, ja, dobro. 66. Mislim, da smo slišali Regino, Dan najlepših sanj, Eurovizijska popevka, 90-ta natančnega leta ne bi vedel. Tudi jaz ne, ampak res je že dolgo nazaj. Ja. Naslednji je stolpec B. 16. Danes pusti zame luč prižgano, prihajam domov, prihajam domov. Prosim te še ti verjemi vame, prihajam domov, prihajam. Gregor samo kima. Kapituliram. Mogoče v tem žanru nismo najbolj domači. Res da včasih zelo z veseljem pogledam kakšni veseljaški kanal, ampak ne bi vedel žal. Pa je to zelo znana slovenska skupina, ki je dala dva znana pevca. A, pop design. V eno. Če bi bila na špilu, tak... Sinkronizirala, ne, vedno. Prihajam domov, pa je naslov skladbe. Ok, hvala za pomoč. Pa je ta njihova avtorska? Mislim, da je. Ali avtorska ukradena? Tega pa ne vem. Ne bom tega komentiral. Smo v stolpcu C. Ok. 108. Tvoj problem, moj problem? Ja, Google Me? Mislim, ne, Google Me ni. Smo sklepšni, da gre za dan D. Z problemom bomo pa ugotovili, če ga problem točno še je, ne? Moj je. Tvoj. Še sreča, da ni moj. Moj problem je, da slovo skladbe je stolpec D. Jaz moram, ok. 132. Slišali smo skladbo Jardier, Sailor. Popoln odgovor, nimam kaj komentirati. Pa kaj pomagate? Aleš je poznavalec. Hvala, hvala. Pa gremo še v zadnji stolpec, to pa so skladbe zadnjih dveh let, 2001-2002, za nekatere najtežje del naloge. Ok, kamo zdaj eno zlato sredino, Gregor. Tiker, prosto. Od 152, z delima z dva, zdaj sem se samo ujel, ne, 76, rečemo torej. Bli smo otroci, tistega časa, ko bili smo vsi enaki in ni bilo haj klasa. Šli smo v Arigoni, v letni kino, na stare jugofilme in močno vino. Vesto. To pa mislim, da je bil naš primorski trubadur, kantautor, Rudi Bučar. Pesem nekje naslov mi zveni v glavi, ampak... Ne, mislim, da je nekako malo se nostalgična vsebina, ampak naslova ne vem žal. Otroci tistega časa. A, ok. Tistega nekega časa, ja. Drugače tudi zelo, bravo, zelo, Aleš. Zelo dober glasbenik, no. Bravo. Aleš, dobro ti gre. Hvala. Vidim, da veliko poslušaš, ali delaš tudi na radio? Ne, ne delam na radio, ampak res nekako imam to, da si nekako uspem zapomniti vse skupaj, neke stvari pač. Pri glasbi je kar nekaj, ano. Pred zadnja, ki bomo spustili, Mil Eter Vaša, pa bo Out of My Way. Ko ti kaj ne zapaše, pošli vse nekam, misli si svoje. Ja, pride tisti trenutek, ko imaš vsega dovolj, pač moraš jasno glasno povedati, da naj te pustijo pri miru. Vsaj... Vsak rabi trenutek za sebe včasih. Tako je, ja. Radioaktivno. Gregor, Aleš, za konec pogovora ter predstavitve plošče Sačis Live. Moče jedno tako bolj zanimivo vprašanje. Gregor, kako visoko skočiš na odru?
Po koroni malo manj, ker je kakšna kila več, pred korono pa bi rekel, da se je marsikdo kar začudil, ne? Ampak mogoče pa ne vedo vsi, da imam tam tudi eno pručko, ki mi da kakšno malo več višine, bom rekel, ne? Ampak trudim se biti vsekakor zelo aktiv na odru, ker se mi zdi, da to tudi potegne za sabo ljudi, jih še malo premakne, še bolj zaplešajo in v bistvu vse, kaj se zgodi na odru, je spontano pri nas. Ne? Ja, jaz bi rekel, da ta Gregorjev predkoronski športni model je bil ta bolj lahek športak, bolj na kratke, hitre, kratke pospeške, ta pokoronski, pa prihaja malenko z nižjim težiščem, ampak je bolj za dolge proge dela, ne? Pomeni, da je v tem času spremenil razdalje od šprinterja do dolgo progaša. Tako, iz tistih kratkih drag race-ov na 24 ur Le Mans ali nekaj takega, ne? Bravo. Skok višino ali skok s palico? Definitivno višino, brez palice. Ni še palica potrebna. Ne. Ni še lesene noge. Tako. Kot smo rekli, Sači Slajv je vaš tretji izdelek, sedaj poteka intenzivna promocija. Kaj pa potem? Dobro vprašanje. Kaj potem? Gre kaj na naslednjega? Ne. Ne še? Ne še, ne vem. Bomo videli, zaenkrat nekih jasnih planov za drugo leto še nimamo, oziroma bomo videli, kako dolgo bo vse skupaj to ponesel, ta, bom rekel, val, ki ga sedaj nekako poskušamo ustvariti. Mogoče se pa odločimo za kakšno preobleko akustično in gremo še enkrat malce na okrog s kakšno takšno varianto. Ena izmed idej, morda, bomo videli, kam nas prinese, no. Definitivno pa se ne bomo ustavili. Zanimiva je bila taka izvedba, akustično. Ja. V bistvu nekaj, kar smo že dejansko naredili v preteklosti, bil je kar precej dober odziv takrat. Tudi smo imeli nekaj koncertov, bom rekel, smo priredili repertoar, tako da mogoče naredimo še enako s tem albumom, ravno tako, no, bomo videli. Tako da bo pridno in delovno tudi naprej, čeprav razumem. Ne bomo se polenili, ne. Vse ne preveč. Ja, definitivno treba je ostati v pogonu, treba je migati. Ker najtežje se je potem spraviti nazaj iz tega, no. Tako da ja, treba vzdrževati nek nivo aktivnosti, tako bomo rekli. Še eno bomo slišali iz albuma Sači Slajv in sicer bo to Ludvik. Damo zaključiti tako, kak so McWeasley začeli. Zelo poskočno, ojštro in brezkompromisno. In takšen je Ludvik. Konkreten? Zelo. Ja, kar. Z dvojnim V? Z dvojnim V. Tako. Ko pa spiješ pivo preveč, pa vidiš tudi dva dvojna veja. Bi bomo sedaj zaslišali samo enega dvojnega. Gregor in Aleš, hvala, da sta bila gosta oddaje Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delov naprej. Hvala lepa, hvala za povabilo in upam, da se še vidimo. Pa slišimo. Ves respekt za vso borbo, vsa ta leta, da še vedno ste toliko aktivni na sceni in podpirate slovensko muziko, tudi malo bolj alter, ker to vsi skupaj rabimo. Vi ste tudi en del scene. Hvala. Za oddajo Radioaktivno, skupina Happy Old McWeasel.